Eno stvar bi morda rekel. Ne, nekoč sem pripeljal skupino novinarjev k veleposlaniku v Rimu in so ga vprašali, kakšna je naloga veleposlanika. In je odgovoril, da odpira vrata. V tem smislu je zelo podobna naloga tudi urednika na tak medij, kot je MMC, torej odpiranje javnega prostora, da je tak medij širok, dostopen najrazličnejšim idejam, stališčem, torej da odpira ta prostor in če to dosežemo, je to tisto, kar si pravzaprav želimo.